Hello. Oh, fuck. Надлих лежим, кер не вин кам би се дала. Донас, бум тука зела жи две лети запоред. Снимала мојо табло сан, моје циље в новем лету. Јас драгач, никола се нисам делала на нобених за обљуп, ал чесар кул. Амбак ми е па занимиво поставил теле циље, заради тега, кер... Че не друзга погледам на конц лета на табло, ал па погледам видео, kaj sem si zadala v tem letu in kaj mi je uspel in kaj ne. Tako da sem rekla, da bom letos to naredila. Leta sem se spravila na malo drugačno, mislim, so tudi neke materialne stvari, pa tako, ampak ene stvari so pa vezane name, pač da zase nekaj naredim, ker mi je ful pomemben in se vam bom povedala več. Tako da po moje najbolj, da gremo na video in da vam pol več povem. Ok. Kaj rabite zdaj za našo tablo ciljev? Rabite ta velik šelek hammer list, potem rabite naprintane cilje, lepilo, škarje, pa nek flomaster. Te stvari bomo rabili. Zdaj pa rabimo mi najprej tele cilje izrezati ven, zaradi tega, da jih pol lahko nalepimo na tablo. Zdaj, če še nikoli tega niste delali, v bistvu, če nikoli še niste gledali teh mojih videov, pa od kogarkoli na YouTubu, da vam najprej razložim, gre se zaradi tega, ker se mi zdi, da si vsak človek vsaj v svoji glavi, da neke cilje za eno leto ali pa za en mesec, kogarkoli. In pol nekako na te cilje ali pozabimo, ali jih naredimo, pa pol konec leta pozabimo, da en cilj smo pa naredili in s to tablo, ker jo ti pol nekam nalimaš in ker jo gledaš vsak dan, se ti pol spomniš, ta cilj sem uresničil in sem zato ful vesel. Ta cilj bom zdaj enkrat uresničil, zdaj ne vem, šparam za tole in bom malo to uresničil in take zadeve. In se mi zdi, da s tem si pol pomagamo, da nekatere stvari naredimo, da si kje uresničimo, tako, da. Se mi zdi, da lažje pol verjamemo nekaj. Tako da zdaj bom jaz najprej zrezala tele moje cilje. Ok, zdaj bom pa, zrezala sem tele cilje, zdaj bom pa napisala leto 2021, ne vem, če ga bom tukaj gor, tukaj, malo ga bom na sredo nekako napisala, ampak tele malo višji. Da, upam, da mi nekako tele porata napisati. Tako. Evo, napisala sem, zdaj grem pa lahko na tele moje cilje. Evo, jaz vas bom zdaj dala, no, boste stali, tukaj le gor in vam pokazala pač moj cilj, vam povedala, kaj to meni pomeni in ga napopala nekam gor. Evo, prva stvar je tale quote, love yourself first. Jaz imam to, tudi tlele gor tatu in se mi zdi to ful pomembna stvar. Tudi eni naprej cilji se dejansko nanašajo na to, ker se mi zdi, da je to ful pomembna stvar. Morate najprej zase poskrbeti, pol pa za druge. Lahko se to sliši ful egoistično, ampak tako je. Dajte si primer, utapljate se vi, pa še nekdo, ki ga imate radi. Vi ne morate najprej njega rešiti, da boste pol sebe. Najprej morate sebe, potem pa, ko boste sebe rešili, boste lahko še njega. Sliši se grozen, kruto, ampak tako je. Tako da, to je ful pomembna stvar, da to bo prva stvar, kaj bom gor napopala. Naslednji, jaz bom šla kratko malo, sploh nema, ne grem random, ma ja. Ok, tole. To je slika iz Pinteresta od ene sobe. Nima to vez, sam da vidim to na en pisu. Ti ima vam jaz fun. Povedati, zakaj pač sobo. Jaz prenavljam svojo sobo. Zato tudi vidite, da je tlele malo drugače, kako je ponavljati vzadi, ampak to niti slučajno še ni na polovici, tako kaj jaz hočem. In zato si želim letos, se upam, da bo to v roku enega, dveh mesecev, prenoviti sobo do te mere, da bo men 95% všeč. Do 100 itak, verjetno, pol še pa še na te... Frčkarije pa to, ampak ja, želim si prenoviti sobo tako in mojo pisarno in studio, da bo meni res, res noro všeč. Tako da tole. Naslednje dve stvari sta tole. Kovček pa letalo. Zdaj, tukaj sem v bistvu vzela dve stvari. Letalo je to, da si letos končno želim iti nekam z letalom po dolgom času. Kovček je pa zaradi tega, da če ne bom mogla z letalom nekam, da grem vsaj nekam z avtom, z vlakom, s čimrkol, sam da nekam grem, tako da. Kovček pa letalo. Ja, res, res nekaj želim iti. Zdaj pa,
Vse mi je kam. Vse. Sam da grem. Takole. Naslednja stvar. Fitness. Pa če pustimo fitness, v bistvu ne, prav tako bom nabrila. Tako boljš. Zdaj tega, ker jaz sem se spravila iti, pač jaz sem že ful dolg drugač ko v fitnessu on off, potem sem se pa spravila iti, pa so jih zaprali, potem nisem šla, potem sem pa spet šla, pa so jih spet po enem tednu spet zaprali in sem rekla, da nimam zdaj cilja, da bom jaz redno hodila v fitness, ampak imam cilj, da bom telovadila. Ampak ne, da bom jaz, ne ve, imela lepši trebuh, pa lepšo rit, pa ne vem kaj, ampak samo zaradi tega, da se bom jaz boljš počutila, zaradi tega, da bom nekaj naredila zase. In zato se želim pač malo premakniti in to je en velik, velik cilj letos in jaz res upam, da se bom premaknila. Ampak vem, da se bom, vem, sploh zdaj, ko sem to naredila, se moram. To je ful podoben fotoaparat, s katerim snemam, samo da je novejši. V glavnem želim si kupiti en novejši model od tega, kar zdaj snemam, zaradi tega, ker pač samo s tem fotoaparatom še snemam in zato si želim en novejši model. Sedni cilj je tole. Ja, to je kozarec vode. Jaz ful malo popijam, sploh pa vode, to pri meni ne gre. In letos si pač želim ful več pit, ful več v tej smeri zase narediti, da bom ne bolj zdravo jedla, ker v bistvu jaz jem tist, kar mi zapaše, ne da se zdaj nažiram, ne vem, z mekom pa s cukrom cele dneve, ampak pač tako, takrat, ko mi zapaše, grem, ne vem, v meka, pojem kaj sladkega in to, ampak želim si pač več pit vode in biti bolj zdravo v tem smislu. To gre vse v to, tele, love yourself first, gre tudi tale kozarček vode. To je moj logo, tiste, ki še slučajno ne veste. Zakaj tole? Leto smo meni plan, kaj bi ga ful rada speljala do konca tega leta in jaz res upam, da mi rata in da dvignem rit in to naredim. In želim si v bistvu zboljšati cel YouTube kanal in Instagram, ter sem mislila, da sem zadnje čase ful več se drugače Instagrama posvetila kakor YouTube-u in se želim prijeti nazaj na YouTube. In zato to, da me bo to vedno spominjalo, da bom naredila kaj za to, ker sem se prej skozi trudila. Next one! Spet neka zabava iz Pinteresta. Letos bom praznovala 20. rojstni dan in si želim narediti lušno zabavo v krogu mojih najbližjih in se imeti fajn. Tako da, zabava za 20-ko, here we go. Ne, res si želim eno lušno, lušno zabavo narediti, tako kot sem si za 18-ko in sem speljala, si tudi zdaj za 20-ko želim. Yes, želim si letos še tretji tatu, vsaj tretji, ali pa še dva meni. Ne, vsaj še tretji tatu si želim, zdaj imam dva. Tukaj na roki, to vrtnico pa familija, s katerim sem obsedena, pa tale tele gor ta napis. Tako da želim si še tretjega, nič bat, en manjši tatu bo, ne bo. Po mojem je tale na moji roki največji tatu, no, ko ga bom kadarkoli imela, tako da... Ne bom pa nič rekla za 100%, ker rečenega kruha se največ poji. To ne bi bo predstavljala faks. Jaz sem se že upisala na en faks, iz katerega sem se izpisala, ker ne da mi ni šlo, ampak to ni bilo za me. In ne bom porabila čas in denar na neki stvari, katera me ne veseli. Tako da želim si zdaj upisati na en faks letos, katerega se pač ful veselim in upam, da pač, da mi bo to res všeč. Pa da ne bo zdaj to tako zgleda, da si pač nekaj, da se zmišljujem, ampak se mi zdi, da včas se zgubiš in se iščeš, kaj bi rad, ampak ta fakt, ki bi se zdaj upisala, me res veseli, tako da tole je tudi en velik cilj. Naslednji cilj je pa tole. Tole je avto. BMW serija 1. Zdaj imam tudi BMW serijo 1, ampak je avto pač kar star, sicer super avto, zdaj ga glih prodajam, če koga slučajno zanima. Ampak si res pač želim novejši avto in upam, da to čim prej. Ker sem res ful na cesti in imam dosti teh, sploh niso stara jajca, ne, ne smem tako reči, ker pač je ful dobro avto, ampak ja, nekaj novejšega bi rada in to je moj cilj. Ni nujno, da bo bela, ni nujno, da bo točno ta model, ampak upam, pa grde felte ima ta, ekstra grde felte. Bom vas vse update, ko pride. In še moj zadnji cilj letos je pa tole. Tole je pa meditacija.
Zdaj, enim se bo verjetno to ful čudno slišal, enim ne, ampak želim se meditirati. Zaradi tega, ker s tem ščistiš svojo glavo in si pripravlja na nove izzive in na nove dneve in tako. Sploh zvečer meni glava dela 24-7, sploh glede na to, da sem v tem poslu, pa sploh 24-7 in skozi se razmišljam, kaj bi izboljšala, kaj bi posnela, kaj bi slikala, bla, bla, bla. In zdaj zvečer si želim 10 ali pa 15 minut zase in si želim malo meditirati in da ščistam glavo in da spet naredim kaj zase. Tako da, lansko leto mi to ni uspel, sicer sem rekla, da bom meditirala in tako, ampak nekako se mi zdi, da je kar težko se spraviti to. Tako da, če kdo meditira, ne mi tudi pove, kako mu je to ratalo se spraviti in kaj dela in tako. To je moja tabla sanj in ciljev za leto 2021. V bistvu mi je res všeč. Res mi je všeč letošnja tabla sanj, tabla ciljev. Karkoli. In full happy. Zdaj pa upam, da se mi to vse uresniči in da v bistvu se bom tudi jaz, tudi od mene je važno, da se to uresniči. Tako da bo se uresničilo. Bo. Vse se bo uresničilo. Tako da to je to. Kakšne vaše cilje mi lahko pustite dol v komentarjih, jih bom z veseljem prebrala. Da uživajte, radi se imejte, pa se vidimo.